ki bo izgovorila skupno prihodnost. Zato pozivamo, da se v čim večjem številu udeležimo tičina, to smo naredili včeraj. Prav tako pozivamo, da po zborovanju na kongresnem trgu zasedemo trg pred izbrano finančno institucijo, zato da skozi akcije in diskuzije, postavimo temelje našemu osvobodilnemu gibanju. Pozivamo k odprtemu zborovanju koprskega dela skupščine, ki je bilo danes in se nam bo tudi pridružilo tukaj. Danes vstaja globalna generacija povsod po svetu in zmagali bomo! Dokapitalizirajmo ljudi in ne banke. Nihče nas ne predstavlja. Bravo!